glasni šumnik. Na letošnjem maratonu srečanju folklornih skupin smo se predstavili s pletom med dvema stoloma. Ideja zgodbe je bila vzeta iz Jurčičevega romana Med dvema stoloma, ki govori o tem, kako se mladenič ni mogel odločiti, katero bo izbral učenje. Kaj točno se dogaja in kako se na koncu mladenič odloči, pa bomo videli tekom prireditve. Želim vam veliko užitkov in prijeten večer. Miha, to ti je lepo ime. Ja, seveda. Najlepše.
Pa ti si čist zalugana. Že prej sem videla, kako si zardila, kaj si mi podala to njegovo sliko. Mogoče, ampak ne vem, ali ima on kaj meni rčko. Ja pa, da sem se že podpila. Ja, enkrat. Preden je šel študirat. Aha, študiral je. Pa, a ti je vmes kaj pisal? Ja, seveda. No, od začetka malo več, letos pa sem za god. Ja, vidiš, ko pride, začneva z delom. Dopusta bosta že vženela. Ne, mislim, no, če bo on hodil, ampak če ne bo hodil, pa ne bo čist ne zastila. Ne sekiraj se, bo že zrihtela tako, da se bosta vženila. Stuladi naj pride noter, hojle noter, stuladi naj pride noter. Kako sta se vozila? O, oče, zdravljeni. Meta,
Fant je lačen, dejmo jesti. No, sine, kako si se pa kaj šolil? Maševat ne znaš, pravdat se ne znaš, bolnike ne znaš zdrav. Zakaj pa sem se ta denar ti dal, da si se izučil? Vse veste, kam sem hodil, no? Gospodarsko šolo. Sem vi tak pravdi, da je to ni nič vredno, da vse sami bolj vete. A zveš pa še ne sramen? Tu pa vidim, da ti gre kar dobar iz ust. Njej, pa na spice. Jutr pa zgodi vstan. Gospodar mora zmer ostati prvi, da ga ne budijo dekle in klapci. Pa Gregorju bo šel jutr, se spodobi. Lahko noč. Lahko noč, dragi oče. Čemu mi pa bojo? Jalejo, kakšen bi te za ženo vzel, a ne, na svoj dom. Ah, če
Boš tako govoril, me bo Lucija vzela, v mest pelala, potem se eni poženila. Kdo je pa Lucija? Moja prijateljca iz mesta, z gospodom pa gospod Kralj je tukaj. Tista ta ošabna iz Ljubljane. Kjera? Naja, dej, se jaz nisem zato prišel, da bi o drugih govoril. A jaz prišel sem, da bi stalo. A takole? Tega si pa nisem mislil. Kaj ti notem? Ti se posed glede, bo mi dva govorila. Lahk paš ti, mesto sukna, ali pa kvečke cuje. Ti takle v moja bajta ne boš hodil. Jaz pa sem ena kčer. Pa nočem, da je dobijem tak, ka leta iz cveta na cvet. Jaz pa že ne letam iz cveta na cvet. Veste, zelo bom rad vašo kadmi. Vse dve leti, ko sem bil na Dunaju, sem premišljoval o tem, da bi se poročila. Zelo se mava rada, tako da ne vem, zakaj bi nama vi branili. Pa ti veš, kaj zdaj ne povedal? Ja, sem razmislil, ja. No, če je pa tako, pa naj bo. V redu, ded si Miha. Mislim, da bi bil tu dober mož po oče. Pa si z očetom kaj govoril? Vse ga poznate, kakšen je. Takih stvari se ne morem z njim meni. Ja, Luka je zanimiv možak. Bom jaz z njim govoril, kot oče očetu. Daj pa pejt. Kati! Ja, oče. Ste bili strugi z Mihanom? Zlo. Ste bili pa tjad? Nič. Dogovorila smo se pač. Kaj ste se dogovorila? Da te zaženo vzame. Hi.
Lucija. Živjo. Greva na en sprehod. Ja, greva. Če vi lahko meni rečete, da sem ošabna, potem tudi jaz vam lahko povem, da ste neelegantni. Kako prosim? Kati meni čisto vse pove. Tudi to mi je povedala, da ste ji rekli, da sem ošabna. Pa še to vam pove. Če mi roke kot gospod ne morete ponuditi, se jo bom pa sama vzela. Ah, dejte no. To, da ste ošabna, sem rekel takrat, ko sva se prvič spoznala. Poleg tega pa komentar ni bil mišljen za vaše ušesa. Povejte mi nekaj, gospod Miha. Karkoli želiste, gospa. Pred sem se pogovarjala s Kati. In ona mi ni znala prav dosti povedati o tej vajni poroki. Ja, sej še tudi jaz ne vem čisto točno, kdaj bo, no. Kako to, da ne? Ja, nisem se še odločil. No, ne vem. Le glejte, da nazadnje moje ljube prijateljice ne zapustite in kakšno drugo vzamete za svojo ženo. Ah, dejte, no, Lucija, ne norčujte se iz meni. Thank you.
sedeva, da si majke dodahneva. Deva, všeč mi je, ko so takole skupaj. A res? Veste, meni tudi všeč. V bistvu, zdaj le, ko sva se malo pogovarjala, sem gotov, da sploh niste tako zelo zaštrušavni, kot sem sprva mislil. V bistvu sem gotov, da ste vse, kar prej nisem mislil, da ste. Ah, nekaj te govoriti, no. Veste, sem tudi jaz razmišljala, ko sva se prej pogovarjala o ti vaši poroki. Zdi se mi, da ne bom mogla priteti. Zakaj tako govorite? Zakaj bi želela priti na neko poroko, če bi sama želela biti vaša nevesta? Cija, a res tako čutite? A mislite, da skati ne bom srečen? Vsak človek je svoje sreče, kovač. Mož ste, zato lahko naredite karkoli želite. Izberite si ženo, ki vas bo srečala. Kaj pa zdaj to pomeni? Vi, Miha, vi imate mehko srce. Zato potrebujete ženo, ki vas razume. Izobražen človek ste. Kako boste svoj razum krepili z ženo, kot je Kati? Ne me razumeti narobe. Kati bo dobra in srčna žena. Ampak ne gospodu, kot ste vi, temveč nekemu kmetu. Ja, z vami bi bil res srčnejši. Ampak ali niste mar zaročeni z mojo ljubo prijateljico? Izvira to vaše govoričenje iz prave ljubezni ali zgolj lahkomiselnosti? Ne, ne iz lahkomiselnosti. Zdaj sem vas res poznal in zdaj vem, da ste vi prava za me. Ostanite z menoj. A kaj bo Kati rekla na to? Ma naj reče kar hoče. Nači nisem dožal, ker sem se prenaglil in za njeno roko prosil njenega očeta. Zdaj ste vi za me. Pridite. Pojdiva. Thank you.
plešemo z vami? Ja! Glejte, glejte, ta oblak je kot klop. Plešimo z njim. Thank you.
Ja, dobro bo Gregor svojo hčerko odlo. Kje pa je Gregor? Ma, tam zuniti svoj častnik bel. Pa se ni čudno, da je tuk pameten, če pa skozi bere, kar se po svet dogaja. Ma, a ti res mišli, da mi tako, da mi sem resnico pišno? Ma, noč resnice ni, ti jaz povem. Kako misliš, da se mora v enem dnevu tudi toliko stvari, da napiše toliko strani? Ma, ne zgodi se, zato pa se pač manj znaš. Sam, a se spomnite, ko nam je Gregor govoril o tistih dveh golobih, ki so jih po 8 dneh snežnega meteža odkopali, pa sta bila še zmer živa? Ma, to ni mogoče. Ja, pa kako ne bilo? Če bi jaz znala pisati časopise, bi noče kaj bolj čudnega pa neumnega napisala. 8 dni pod snegom, pa sej to ni nič. Se spomnim, ko sem bila gor v Zabrežnarju, ko smo se noma most nakladali, pa veš tako, kaj smo našli 12 tednov kasnej? Živo puro. Ja, prav živo puro, ja. Sicer je bila malo shirana, ampak živa je pa še zmer bila. Vidaš, kaj takega zanimljuga pa ne dajo te časopise. Ma meta, sploh te videla, nisem kaj tam take traparije klobasa. Ampak veš, kaj bom pa res vreden za časopis, da se naša Kati že ni smihal. Ja, to pa bi to vedno, ja. Ja, dobro pa priloženo bo dobil Miha. Ja, ampak je še nima. Sve veste, kaj pravijo. Dokler župnik ne govori, se lahko vse spremeni. Ja, ko pa ti misliš s tem, Miha? Ja, prišla sem zato, da Kati dam pismo, ki ga je napisal Miha. Kje pa je? Kati je tam, ampak ne nese pismo, če otri piše kaj groznega. Moram, res mi je žal dekleta. Tako pač hoče. Kati! Ja. Ljuba Kati, trdno sem prepričan, da ti ne bi bila srečna z Velujem. Zato ti dam tvojo besedo in jemem svojo besedo nazaj. Miha. O, Aljaš. Živa, koliko lepo je vid tebe tle srečati v mestu. Pa veš, Aljaš, ti si edini človek, ki sem mu jaz lepo zaupal, odkar sem prišel sem v mesto. Poleg moje Lucije, seveda, ki je me sploh prepričala, da sem pršel sem. Sem njimi pa zdaj naučil, zakaj se tam nekaj spogleduje s tistim finim gospodom. A mi lahko poveš, kdo je to? Gospod Miha, a ste ljubosumni? Ja, še prav vem, gospodična Lucija še ni vaša žena, pa tudi zaročeni še niste. Veste, tiste gospod tamle je gospod Košir. Nekje? Iz severa doma. Strašno bogat človek. Njegovi predniki naj bi prečkali Rdeče morje. Ne vem, ki je to, naj bi ga prečkali. Veste, tudi jaz sem se zanimal za gospodično Lucijo. Preden je šla na podeželje in spoznala vas. Gospod Miha, hiša vašega očeta gori. Vašega očeta je tudi prestrašil, da je po tleh padel. Fajno štra smo že poklicali. Hiter greva. Joj, sama nesreča obratava gospoda Miha. Gospodična Lucija se pogovarja s tistim finim gospodom Koširjem. Domača hiša mu je zagorela in še oče mu umira. Kam gre ta svet? No, ampak če prav pomislim, gospodična Lucija bi mogoče zaplesali z mano? Ne. Na polje, na polje.
ko so fantje proti vas išli. Lepe pismi so prepivali, jaz pa nisem šel, nisem bil vesel. Tudi z njimi jaz nisem pil, jaz pa nisem šel, nisem bil vesel. Tudi z njimi jaz nisem pil. Prepovedala si meni, da ne smim več priti k tebi. Tja pod okence svoje ljubice, kamor vabi me srce. Tja pod okence svoje ljubice, kamor vabi me srce.
Miha, kako ste kaj? Ja, kako bi naj bil? Oče mi je umrl, hiša mi je pogorela. Jaz pa, da bi na mesto zadnje trenutke očetovega življenja preživel z njim, sem jih zapravil v mestu s tisto papuro Lucijo. Kako? Pisala sem, da imate radi gospo Lucijo, zakaj ste tako govorite? Ja, pisala mi je, da je odpotovala nekam proti severu in naj ne čakam več. No, odpotovala je, zakaj ste taka slaba vola? Ja, to sem tudi jaz mislil, da je samo odpotovala. Ampak mi je potem pismo napišal še gospod Nejc, kater piše, da je šla s tistim bogatim gospodom Koširjem. Mene pa zdaj ne mara več. Misli, da zdaj, ko mi je hiša pogorela, nimam več ničesar. Da ni imel oče nič zavarovano. Seveda je imel, vse je imel zavarovano. Ah, med se ne sekirajte zaradi gospi Lucije. Vse nisem on Lucija. Prizadel sem tudi mojo Kati. Tok sem bila vesela, ko sem mislila, da se bo s tem želila. Srečna sem bila, da prav ona gospodinja pa nas. Ja, vse mogoče še bo, no. Daj, a imela kaj slupcov med tem, ko sem bil jaz v mestu? Tehle govorijo tratnikom, da je rad za ženo. Kakšen pa je ta tratnik? Čudovit, srčen, iskren, delavan človek. Kakšen, kad si ga tati zasluž? Joj, a misliš, da bo meni še kdaj lahko odpustila? Oh, dragi moj Miha, to ve pa samo ona. Thank you.
Zjutraj, Kati. Gospod Miha. Zdravljeni. Kako je bilo v mestu? A daj, ne sprašuj me po mestu, Kati. Nisem za to pravil. Vse veš, nadeli se, kada me ne poznaš. Daj, a mi lahko odprostiš za vse, kak sem storil tebi po tvojem očetu? Čist neč ti nimam zapuščat, Miha. A daj no, Kati. Daj pomislim malo, koliko je bilo lepo takrat, ko sem se sprehajala, ko sem te prišel zasnubiti. A obujaš stare spomine? Praviš kar dvej tvoj. Ne, ni to, Kati. Daj, a mi res ne možeš dati priložnosti, da bi ti stokrat dokazal, koliko te imam rad. Daj mi rajš najprej povej nekaj. Kdo je končil zvezo? Ti ali Lucija? Ja, ona je, no. No, te sem vedla, sem se hotla, sem prepričan. A ne vidiš, ti si prišel k men, jaz sem te čakala, si mi zasnubil, sem bila zelo vesela. Pol, ki si me zamenil za njo, za mojo prijateljico, pol, ki te je pa ona pustila, no, pa sem pa spet jaz dobra, a ne? Ne, ni res, Kati. Lej, napisala mi je pismo, da se je premislena. Poslušaj. Ljubljeni Miha, ti si me neusmiljeno kaznoval. Izginil si, nisi me več pisal. Nisem vedela, kje si, da bi te na kolenih prosila odpuščanja. Ljubi me spet in mi odgovori. Vrni se k meni. Tvoja Lucija. No, a vidiš, spet me hoče nazaj. Ampak jaz se ne maram. Zaradi tega, ker sem prišel k te. Ti si edina, kjeri se vračam. Pa ja, in nisi pa neč odpisala to pismo? Ne, neč. Zakaj pa ne? Si odgovore vredna, tako kot vsak človek? Ne, ona ni. Zato, ker je nezvesta, nestanovitnica, pa še kaj drugega. Alejla, ti si meni zavrgu, pa me zamenil z eno drugo, pol, ker te pa unapusti, pol pa mene prosteš, ne te nazaj vzamem, ker nisem si. Dej, Kati, no, aj to res tvoja zadnja beseda. Zadnja? Thank you.
kjer ptički ne bivajo rušce venu, oj tam kraj veselja večni. Kjer ptički ne bivajo rušce venu, oj tam kraj veselja člani Združenji folklorni skupin Šumnik iz Borovnice in Klasi iz Horina. Obe skupini štejeta kar 38 članov. Septembra... Septembra pa se nam je pridružilo še 18 novih članov, nekatere ste pa tudi danes že videli. Državno srečanje folklornih skupin Mežalcev. Poleg tega so dekleta pela na območnem srečanju pevcev in godcev, ter se uvrstila na državno srečanje, ki je ravno danes v Dolskem, vendar pa je prišlo do tehničnih zapletov in se ga tako niso žal mogla udeležiti. Cukrčki, ki se je uvrstila na regijski nivo. Tudi dobro. Njene mentorice so Sara in Kristina Košir, Katja Debevec, Pana Horvat in Lucija Lepar. Lepo prosim, če se nam pridružijo na odr. Zato, da
tak uspeh skupina lahko doseže, niso zaslužni samo pevci in plesalci. Pomembni so tudi tisti ljudje, ki jih vidimo, stojijo v ozadju, vendar jim krojijo od igre, glasbe, izbora, pesmi do lož, ne nazadnje tudi tisti, ki jim finančno omogočajo darovanje. Nocoj pa sem tukaj s posebnim razlogom, rada bi podelila bronasto značko Marta in sicer dvema članicama skupine. Pana Veronika Hora. Hvala vam za obisk in se vidimo naslednje leto.